suša močno prizadela Polščine. Most naložba dveh občin. Za konec smo izbrali vas konec. Lepo pozdravljeni. Današnji dež je prišel prepozno, vsaj za kmete. Na več območjih na Dolenjskem, v Posavju in Beli krajini so namreč posledice suše presegle merila naravne nesreče. Grobo ocenjena škoda naj bi po zdajšnjih ocenah znašala med 20 in 30 milijoni evrov. Kmetje zato pričakujejo blažitev finančnih posledic suše. Jože Šval, kmetovalec iz okolice Šentjerneja, svojo družino obdeluje 80 hektarov površin. Od tega je letošnja suša prizadela 30 hektarjev koruze in pa kompleten izpad otave na travinju, tretjice, in pa krmnih dosevkov požitih, se pravi detelje, trave, ki smo jih sejali in ki bi v jesenskem času dala pomembno voluminozno krmo za govedo. Regijska komisija je pri njem ocenila med 30 in 80 odstotno škodo na koruzi. Kot pravi Švalih, je v preteklosti že prizadela huda suša, a tako hude, kot je letos, ne pomni. S tem, da recimo pri nas na naši kmetiji letos imamo še to nesrečo, da imamo večinoma koruze sijanih glih letos zaradi kolobarja na teh prodnatih tleh v okolici Šentjerneja. Šval dvomi v pomoč države. Mogoče kakšne olajšave pri davkih ali pa kjer imamo zemljo v najemu od države, da mogoče nam bo en del najemnine spustila, drugače pa jaz mislim iz mojih dolgoletnih izkušenj, da druge pomoči ni za pričakovati. O tem je težko trenutno govoriti, ker je vse odvisno od tega, kaj bo država sploh lahko namenila za poravnavo te škode oziroma kakšno obliko, ali bodo to finančna sredstva, ali bodo to razni ukrepi, o katerih se trenutno veliko več govori kot o denarnih sredstvih. Regijska komisija je v teh dneh preliminarno ocenila posledice suše v dolenjskih in belokranjskih občinah. Najhujšo so zabeležili na Šentjernejskem polju in v Metliški občini. Če je recimo v večjem delu dolenjske škoda na koruzi 30 do 40 odstotna, je v teh dveh občinah tudi čez 80 odstotna. Meteorološka služba opozarja, da bi ta konec tedna nevihte lahko povzročile povišanje vodostaja voda s hudourniškim značajem. Vaščani z Gornje Pohance in Zdol se nadejajo, da ne bo narasel potok Močnik, čez katerega je zaradi gradnje novega mostu narejen zasilni obvoz. Stari most, ki so ga pred dnevi porušili, je bil zgrajen leta 1870. Nosilni oboki so bili že popokani. Ker je potok hudourniške narave, je bil promet ob visoki vodi večkrat ogrožen. Tako da je sosed sosedo že, sosedi nesel na rami, taka velika voda bila, ne, ko ni požiral most. Pa prvoski, ne. Stari most ni dopuščal srečevanja vozil, novi pa je s širino skoraj 8 metrov predviden za dvosmerni promet. No, jaz moram reči, da tu je že kar precej let bila pobuda, predvsem vaščano, ki tam živijo. Dejstvo pa je, da je ta most sestavni del dveh občin, zaradi tega je bilo trajalo kar 2 leti, da je prišlo do uskladitve. Močnik je namreč mejni potok med Zdolami, ki spadajo pod občino Krško, in Zgornjo Pohanco v brežiški občini, nov most pa skupna naložba. Zgrajen bi moral biti do konca oktobra. Ker se je pri poglabljanju struge pojavila potalnica, so dela trenutno ustavljena. Domačine skrbi, ali bodo letos sploh dobili nov most. So neke težave, kot pri vsakem projektu, vendar zaenkrat se ne predvidejo neke bistvene podaljšanje izgradnje. Občini sta v proračunu za ta most rezervirali vsaka po 80 tisoč evrov. Ta čas v Šentrupertu v deželi Kozovcev poteka Likov za vse občane in izvajalce projekta ob zaključku postavitve vseh Kozovcev v muzej na prostem. S tem so simbolično zaključili prvo fazo projekta. V teku pa je že druga faza projekta, ki zajema program, se pravi, kaj vse bo pod Kozovci možno početi, potem turistični spominki, produkti, samo upravljanje, potem zasaditve, samo otroško igrišče naj bi se potem tudi vzpostavilo.
Vse to bo pripomoglo k temu, da bo muzej na prostem prišel do celostne podobe. Oziroma, da se bo tukaj odvijalo več aktivnosti, vezano tudi na sam nek proces koledarskega leta, se pravi sajenje poljščin, potem pobiranje teh poljščin. Projekt so že nadgradili z logotipom ter različnimi produkti in spominki, kot so modelčki kozovcev, majice in podobno. Sicer pa na občini in v tankašnjem turističnem društvu računajo tudi na pomoč občanov, da bodo morda že na današnjem Likofu podali svoje zamisli in predloge. Ki bi zaokrožili tako turistično gostinsko ponudbo ali pa pač samo s pomočjo turističnih spominkov, kako bi se vključili in integrirali v sam proces v delovanje muzeja. Svoje načrte že snujejo v turističnem društvu in sicer... Kako vključiti že obstoječe turistične prireditve v ta čudovit auditorij kozovcev in pa mogoče tudi še kakšno novo prireditev, ki bi združila tako ta etnološki vidik, značaj kozovcev s turizmom. Deželo kozovcev, ki je edinstvena na svetu, bodo namenu uradno predali prihodnje leto ob občinskem prazniku. V ponedeljek se začenja novo šolsko leto tudi za vrtčevske otroke. V belokranjskih vrtcih, kjer so ugodno rešili vse prošnje staršev, imajo vpisanih 920 otrok. Prostora pa je še v vrtcih v Metliki in Semiču. V Semiču bodo namreč v ponedeljek začeli s programom tudi v novem prizidku njihovega vrtca Sonček, ki deluje v okviru tamkajšnje osnovne šole. Pridobili smo dva prepotrebna prostora, dve prepotrebni igralnici in prostore za delo z otroci s posebnimi potrebami in za upravni del. Vpisanih otrok je približno toliko kot v lanskem šolskem letu, ko so morali dodatne prostore iskati tudi izven vrtčevske stavbe. Sedaj pa bo v vrtcu dovolj prostora za vseh 9 oddelkov, pravi Jančanova. Računamo še na medletni sprejem in tudi tiste otroke bomo lahko v vrtec sprejeli še za en oddelek, ki imamo prostora. Še veliko več prostora pa imajo v metliškem otroškem vrtcu, ki so ga v celoti preurejenega in dograjenega odprli lani. Novi sistem obračunavanja, nove višje odločbe za plačilo vrtca in veliko brezposelnih mamic so razlog, da bo z novim šolskim letom v vrtec vključenih le okrog 250 otrok, kar je skoraj 30 manj kot minulo šolsko leto, pravi ravnateljica Marjanca Kolar. Drugače pa je v Črnomlju. Pri nas v Črnomlju se pri vpisu prav nič ne pozna, nobene razlike ni iz preteklih let, še celo en oddelek smo letos več odprli kot lansko leto ob tem času, tako da imamo 25 polno zasedenih oddelkov. Je pa res, da niso zavrnili nobenega otroka, pravi Novakova. Kljub lani odprtemu vrtcu na Čardaku bodo program še vedno izvajali na več lokacijah. Dva vrtca imamo na Loki, dva na Čardaku, en oddelek imamo res še v osnovni šoli Loka, pa dva oddelka imamo v dijaškem domu plus Majer, tam imamo pa dojenčke. Polno zasedena sta tudi vrtca v Dragatušu in Vinici. V Starem trgu pa bi bili veseli še kakšnega otroka. Članice Ženskega foruma Zveze za Dolenjsko so danes končale dobrodelno akcijo zbiranja šolskih potrebščin za socialno ogrožene otroke. Akcija je že tretje leto zapored potekala na Novomeškem glavnem trgu, kjer so članice foruma dva dni zbirale vse vrste šolskih potrebščin. Namen je pa, da zberemo čim več šolskih potrebščin pred začetkom šolskega leta, ker vemo, da je zdaj čas, ko starši nakupujejo, zbirajo potrebščine. Vemo, da je čas v družbi zelo težak, da je veliko brezposelnosti, da so stvari čedalje dražje, plače nižje, tako da se je pojavila zelo velika potreba po potrebščinah. Zbrane šolske potrebščine pa bodo podarile novomeškim šolam. Šolske potrebščine bi dali novomeškim šolam, svetovalni službi in potem oni presodijo, komu razdelijo. Akcija je bila zelo odmevna, tako da bo vsaka novomeška šola dobila svoj paket potrebščin. V današnjem času se vse bolj pozablja na obrti, kot je na primer šivanje oblačil. Da bi mlade spodbudili k ustvarjanju s tekstilnim medijem, so na Centru za izobraževanje in kulturo Trebnje pod vodstvom Aleksandre Šepec pripravili delavnico Izdelaj si svoje oblačilo. Šepčeva poudarja izdelovanje novih iz starih in ponošenih oblačil, ki so jih nosile naše babice. Zaradi tega, ker se mi zdi, da ima to neko dodano vrednost in pa eno tako pozabljeno, izgubljeno vrednoto, da potem hodijo v krilih, ki so jih deloma že nosile njihove babice. Ne? Tako so se na delavnici dekleta učila šivati krila. Pri tem je treba obvladati tako krojenje kot šivanje.
Krilo je lahko obvladljivo, ni pretežko. Deklete se naučijo same po svojih merah narisati kroj krila. Izhajamo iz osnovnega krila, potem pa na osnoven kroj krila izdelujemo kroj krila, ki si ga same narišejo. Pri tem je najpomembnejše, da je kroj pravilno narisan in da so mere prave, sicer model ne ustreza, dodaja Šepčeva. Delavnic, ki so potekale ta teden, se je sicer udeležilo 11 deklet. Naučila sem se marsikaj, da bom zdaj skreirala krilo, da nekako šivati sem se začela, že pri babi sem velika doma šivala, pa mislim neki krilo bi si rada sestavila, da bo neki imela za šolo tudi, če bo potrebno. Jaz sem se pač naučila ukrojiti majico, pa na prejšnji delavnici kiklo in pač zdaj si lahko tudi doma naredim kaj, če imam za dost blaga. Pač mačken logike je, kako narediš, drugače pa ni težko. Najtežje je narisati skico svoje obleke, šivati pa ni težko. Jeseni se obetajo nadaljevalne delavnice, na katerih se bodo dekleta učila šivanja tudi drugih kosov oblačil. Za konec avgustovske rubrike Nenavadna imena krajev smo se tokrat odpravili kam drugam kot v Konec. Vas sicer sodi v krajevno skupnost Podgrad, obsega pa približno 15 hiš. O izvoru imena vasi smo poprašali kar nekaj vaščanov, vendar nam je na vprašanje znal odgovoriti le 77-letni Jožef Gazvoda. Za časa Turku je bilo in tu si je pore pa končala tista greščina in časa Turkov si končalo pa tista vojna. Tukaj in pa se je pa vas, da bilo konec. Ampak je bila vas prej konc, zdaj po vojni je pa konec. Obstaja sicer še ena, nekoliko bolj predstavljiva razlaga imena vasi Konec. Malo naprej od zadnje hiše se pot namreč enostavno konča. A tukaj naprej ne bene več vasi, zato ki naprej pa bilo krajina. In ceste ne bene več naprej, ne? Gost. Gost pa je pa bela krajina. Se pravi, je od tega potem izvira? Ja, možno od tega. Življenje v Koncu sicer poteka povsem mirno. Po besedah vaščanov so številne dejavnosti, ki so v vasi nekoč potekale, že zamrle. Ja, igre pa tako, ko sem bil včasih tudi. Prej mladina, ne? Se prej mladina je tudi na vas pela, zdaj ne na menega petja več. Zdaj je samo v avto se sjede pa greje. Ne petja nič več, ne? Včas smo, fantje smo šli vojakem, pa ko smo šli vojakem, pa smo vse rože pobrali. Zdaj pa še vojakem ne gre, da nešče. Kljub temu pa jim tudi danes ni prav nič hudega, prida vaščanka Anica Pašič. Pljušno je, dela imamo dost. Dela imamo dost, jaz tudi. Tako nekaj vredno zdaj. Ob cesti sicer stoji kar nekaj velikih križev, ki krasijo vas. Eden je tam že vse od leta 1904. Kot pravi Jožef Gazvoda, ga je njegov ded postavil, da se družinska rodbina ne bi končala. Še zadnjič v letošnjem avgustu vam iz novic voščimo prijeten večer in vas hkrati vabimo, da ostanete v družbi vašega kanala.